vezaja imamo akorde A, D in E dur. Kazalec, prstanec, mezinec na četrti struni, drugo, četrto in peto polje. Zraven pa še prazno peto, to je A dur. To je, če igramo samo na dol z desno, če pa igramo... Potem se prestavimo eno struno više, na višji ton, torej na tretjo struno in prazno četrto. In potem spet nazaj na A. Potem pa E dur. In potem... Torej, prazna šesta. Polje govorim na šesti. Nič, nič, dva, dva. Tri, tri, štir. In A dur. Prav. To se dvakrat ponovi, torej. In potem spet. Potem gremo na spava mala, to je rock'n'roll, je pa... Potem... Dobre, še enkrat počasi to melodijo. In še počasi melodijo od kitice. Tukaj lahko tudi spuščamo mes in s kazalcem vedno držimo, prstance in mezince pa spuščamo, torej.